Lepo pozdravljeni, lepo pozdravljena Alenka. V veliko veselje nam je, da v okviru rednih dogodkov društva Združenja Aufhebung gostimo Alenko Zupančič. Preden predam besedo, bom povedala neke formalnosti. Dogodek smo organizirali skupaj z knjigarno Azil in v sodelovanju z Društvom za teoretsko psihoanalizo. Dogodek se navezuje na izdaje Heglovih predavanj o estetiki, ki so izšle doslej pri Društvu za teoretsko psihoanalizo. Mislim, da uvod, kiparstvo, arhitektura pa dramska poezija. Obenem pa se navezuje tudi na posebno številko revije Problemi z naslovno temo koncepti Heglove estetike. Gre za izbor prispevkov z mednarodne konference Heglova estetika koncepti, ki je Združenje Aufhebung organiziralo lani januarja v sodelovanju z Univerzo v Ljubljani in Moderno galerijo. In glede na ta poseben večer je danes na voljo po zniženi ceni nov ponatis uvoda v Heglovo estetiko. Pač knjiga je pošla in baje je po njej veliko povpraševanje, ki ga lahko danes tudi v realnosti dokažete. V knjigarni Azil je na voljo do 9. zvečer z 20% popustom. Prav tako z 20% popustom so dostopni Problemi z naslovom Koncepti Heglove estetike. Nekaj besed o Alenki, ki je seveda ni treba posebej predstavljati, ampak se spodobi vsem povedati par besed. Alenka Zupančič je znanstvena svetnica na Filozofskem inštitutu ZRC SAZU in profesorica na European Graduate School v Švici. Drugače, mogoče naštejem par njenih knjig, pri Analekti so išle Poetika, druga knjiga, potem Nietzsche, filozofija dvojega in seksualna in ontologija. V angleškem jeziku pa so med drugimi šle nekatere tudi prevedene v druge jezike, sicer Ethics of the Real, Kant and Lacan, The Shortest Shadow, Nietzsche's Philosophy of the Two, Why Psychoanalysis, Three Interventions, The Odd One In on Comedy in nazadnje What is Sex? Mogoče najprej upozorim, da Alenka danes ne bo govorila o seksu, kot je zadnjič nekak samovoljno napovedal Grega, ki se zdaj sploh ni pojavil, ampak bo govorila o nečem povsem drugem. Govora bo o srečanju med Heglom in Francisom Baconom, o smislu in moči slikarstva danes, o videzu, o figuri, o koncu umetnosti in o koncu nasploh. S tem današnjim predavanjem nam bo Alenka ponudila nek kratek vpogled v teme, s katerimi se ukvarja v zadnjem času in ki bodo išle v monografiji konec koncev letos pri Društvu za teoretsko psihoanalizo. V tej knjigi se teme konca loteva v različnih formah in kontekstih. Naslov predavanja današnjega pa je Po koncu umetnosti ali Hegel s Francisom Baconom in ti predajam besedo. Lepa hvala, Bara. Lepa hvala vsem, ki ste prišli seveda tudi na to predavanje. Hegel in Bacon dejansko je navezava nekak presenetljiva. Moram reči, da je tudi mene presenetila, ko se mi je pojavila. Na tej stvari sem začela delati, v bistvu nekaj sem se ukvarjala s Baconom, povsem neodvisno od Hegla, tako da, in potem se v nekem trenutku pač se je zgodilo nekaj stvari, ki so mi dale misliti in teh par nitk, teh par srečanj bom poskušala tudi danes tukaj predstaviti. Gredo pa tako v smeri neke zanimive koincidence, ki jo bom vzela za izhodišče, kot v smeri, ker mislim, da se tu da pokazati tiste točke, kjer
tudi konc koncev zahvaljujoč neki čist zgodovinski kontingenci obstaja tudi po mojem neka ireduktibilna razlika seveda med tem, kam končni stanci pridemo z enim in kam pridemo z drugim. Kar zadeva Bacona, se bom veliko, zelo veliko upirala na njegove besede, bomo tudi nekaj slik pogledali, ampak besede predvsem na znamenite intervjuje, ki jih je z njim naredil David Sylvester, tisti, ki ste se kaj s tem ukvarjali, vedno poznate, gre za res izjemne tekste, ki jih priporočam absolutno tudi vsem filozofom. Intervjuji, ki so nastali med letom 62 in 86, izhajajo so v več izdajah, tako da prva izdaja iz leta 75 ima pač intervjuje do takrat, nekaj štiri, potem se je pa pač stvar mal širila. Ampak v vsakem primeru je fascinantna lucidnost, preciznost, marsikej, kar tam reče. Tako da tudi te besede, če ne tako rečem, jemljem kot nek ne umetnost v smislu zdaj, da je to isto kot slika, ampak je pa neka umetnost, kot bi rekel Lacan, l'art du bien dire, umetnost dobro reči nekaj, kar je absolutno na delu v teh intervjujih. Ok, bom kar začela. Skratka, začela s to, kot jo je že Bara omenila, Heglovo znamenito tezo iz estetike, da so bili takrat priča že koncu umetnosti, oziroma pri Heglu se formulacija bolj natančno glasi, da je za nas, torej v tistem času, umetnost stvar preteklosti. Kar se mi zdi izjemno zanimivo in konc koncev presenetljivo, pa je videti, v kakšni meri se pravzaprav Heglov opis tega konca, tega, kaj se pravzaprav zgodi s tem koncem, v tem koncu sklada s tem, kako Francis Bacon opredeli položaj, v katerem se nahajajo sodobni umetniki po njegovem. Bom kar prebrala en citat iz intervjujev. Pravi, mislim, da smo danes v zelo nenavadnem položaju, kjer, ko sploh ni nobene tradicije, obstajata samo dve skrajnosti. Na eni strani neposredno poročanje, reporting, zelo podobno kakšnemu policijskemu poročilu. Na drugi strani pa zgolj poskus delati veliko umetnost, attempt to make great art, kar pa se imenuje umestna umetnost, v času, kot je naš, dejansko ne obstaja. Skratka, to je iz intervjujev, še to sem pozabila prej reči, jaz sem pač to jih brala v angleščini in tudi vsi prevodi iz intervjujev so v slovenščini, so moji prevodi, čeprav obstaja slovenski prevod, mislim, da je šel pri študentski založbi. Skratka, moji so ne zato, ker bi se mi zdeli tist prevod slab, nisem ga uspela pač pregledati, tako da pač citati, mislim, da za današnjo rabo bo čist zadoščal, so moji prevodi. Ok, skratka, umetniki so v nenavadnem položaju, ni v tem smislu tradicija, kot je nekoč obstajala, potem pa imamo dve skrajnosti, neposredno poročanje ali pa pač poskus delati veliko umetnost. Medtem, ko umetnost kar tako pa pač v tem času ne obstaja. Dejansko je zanimivo videti, kako Hegel uporabi skoraj iste besede, ko opisuje, kako je na koncu romantične umetnosti, ki jo ima hkrati za tisto točko, kjer kulminira natanko, tisto točko nekega gibanja, kjer to gibanje kulminira in v katerem se umetnost osvobodi vseh predpisov, tako glede forme kot glede vsebine, predpisov, ki jih tudi Hegel navezuje natanko na različne tradicije umetnosti, ki so pač prej obstaja. Sedaj, kako se pač to zgodi, ko prije do svoje kulminacijske točke, do te čiste točke svobode, umetnost po Heglu razpade na dvoje, na dve skrajnosti. Takole reče, tekom razvoja romantične umetnosti se je to nasprotje razvilo do točke, ko smo morali priti do izključnega zanimanja, bodi si za naključno zunanjost ali za enako naključno subjektivnost. Zdaj, Hegel poveže to prvo, torej to objektivno skrajnost recimo v umetnosti, s tem, kar imenuje posnemanje zunanje objektivnosti v vseh njenih naključnih oblikah. Se pravi s nekim natančnim, naturalističnim reproduciranjem, beleženjem in poročanjem, če uporabimo kar Baconov besednjak. Drugo skrajnost pa poveže s tem, kar pravi osvoboditvijo subjektivnosti v skladu z njeno notranjo
naključnostjo in pa s tem, kar Hegel imenuje humor. Zdaj, to beseda zahteva mičkem pojasnila, namreč humor se tukaj ne nanaša enostavno na neke šale in smešnice, ampak na dejstvo, da v to vrstni umetnosti na ogled ni več ta ali oni objekt, temveč prav duhovitost, se pravi duh, iznajdljivost, geni samega subjekta, samega umetnika. Skratka, humor ni način, kako nekdo duhovito obravnava različne teme, vključno, ne vem, samim sabo. Ne glede na to, kateri material obravnava, humor, ta material ni tisti resnični objekt ali pa vsebina te humorne umetnosti, ni tisto, kar nam ta umetnost dejansko razkazuje, kar postavi na ogled. V humorju, pravi Hegel, je na ogled postavljena sama duhovitost, se pravi subjekt. Ne gre za to, da subjekt zbija vice v različnih rečeh, subjekt sam je vic. Dobesedno reče Hegel, še en citat. Pravi, umetnik torej ne proizvede figure, gestalt, pač pa subjekt na ogled postavi samega sebe in kažejo se občutki vic subjekta. Pesnik govori zgolj o sebi, kolikor so to njegovi vice, njegove misli. Okay, skratka, vidite, da na eni strani imamo pač to nekako hoteno izginotje subjekta v poskusu, da bi zgolj zabeležil realnost, stvari, kolikor je le mogoče realistično. Na drugi strani pa imamo nekaj, kar se konec koncev izteče v razkazovanje samega umetniškega duha, genija, duhovitosti, se pravi v poskus delati veliko umetnost, kot to formulira Bacon 150 let kasneje. In seveda pri tem poskus delati veliko umetnost, mislim, da ne gre enostavno, podton tega ni enostavno narcizem ali pa nekaj tazga. Lahko je seveda to oblika delati umetnost na način, da je vsaka umetnina na nek način že konec umetnosti, da zaključi so umetnost. Skratka, je pa ta težava, ta tendenc, mislim, da je absolutno, da sta tukaj nekaj podobnega formulirala. Zdaj, zanimivo je tudi to, zdaj zelo mimo grede, ne se ustrašati, ne bom več kot tok šla v to, ker sem o tem že govorila. Zanimivo je tudi, da Hegel v zadnjih izmed štirih serij predavanj o estetiki, to je leta 1828, nenadoma in nekako mal mimo grede upelje nek paradoksni pojem objektivnega humorja, objektivni humor, ki mu celo nastopi kot neka možna teza, kot neka možna alternativa tej tezi o koncu umetnosti. Skratka, kot da bi se lahko tukaj še nekaj dogajalo, kar ni zvedljivo na te dve skrajnosti. Zdaj, pojem objektivni humor je paradoksen predvsem zato, ker kot ste videli, kot sem zdaj rekla, humor za Hegla sicer označuje izrecno vrhunec subjektivne dimenzije v umetnosti, v čemerkoli. Skratka, to je kvintesenca subjekta, tam subjekt triumfira. Zdaj pa nenadoma postane ta humor objektiven, povezan z neko nezvedljivo razsežnostjo objekta kot parcialnega objekta, izraz je dejansko Heglov. In kot sem rekla, to zdaj ni zvedljivo na nobeno od prej izpostavljenih skrajnosti in predstavlja nek drugačen modus, recimo umetnosti, v katerem se neka, lahko bi tako rekel, nova razsežnost objekta in neke nove vrste nujnost, kot smo videli prej, naključnost v spredju, pojavita ravno iz neke, lahko bi tudi tako rekel, radikalizacije same subjektivnosti. Skratka, ne bom se tukaj spuščala v diskusijo podrobnejšo Heglovih opazk o objektivnem humorju, to sem že storila na nekem drugem mestu. Opazk, ki jih je poleg tega zelo malo in so nekako raztresene in ne proizvedejo recimo pojma v pravem heglovskem pomenu besede, ker je stvar tako mimo grede navržena. Poudarila bi mogoče samo eno tezo, eno dimenzijo, ki jo Hegel poudari, namreč, da naj bi objektivni humor omogočil, da se iz čiste naključnosti pojavi nekaj substancialnega. In to bomo, k tem se bomo še vrnili kasneje. Hkrati pa bi morda predlagala nekaj bolj drznega, glede na ta objektivni humor, namreč, da
je Hegel imel le neko bežno, anticipativno, slutno objektivnega humorja in da je morda bilo treba dejansko počakati na Francisa Bacona, da nam je konkretno pokazal, zakaj pravzaprav pri tem pojmu gre, zakaj bi lahko šlo. Da je skratka prava umetnost, da je izumil nekak način pravo umetnost objektivnega humorja, ki seveda ravno ni humor v neki tej neposredno vicni varianti. Ok, skratka, začela sem z nekim, recimo, presenetljivim, tudi relativno močnim odmevom med Hegelom in Baconom. Seveda pa kljub temu odmevu, kljub temu ujemanju se ne moremo mimo dejstva, da se je med obema nekaj zgodilo. Nekaj, kar je Hegelovo to razcep, razpustitev v umetnosti v dve skrajnosti na nek način potisnilo čez njen lastni rob. Zdaj, Bacon to med drugim povezuje z odkritjem fotografije. Fotografija z njeno natanko zmožnostjo beleženja, recording in poročanja, reporting, je na nek način po njem zaprla ali pa recimo spodmaknila to možnosti objektivne skrajnosti v umetnosti in pustila umetnosti samo še eno pot, torej to recimo bolj subjektivno. Odtod tudi, seveda Bacon se je veliko, kot veste, naslanjal na fotografijo in to tudi ne pomeni, da fotografija kot taka ni možna, kot povsem druge vrste umetnost, kot je reporting. Ampak kar pa zadeva samo likovno umetnost, samo to, pa je seveda fotografija tukaj zarezala na neki točki, ki je vendarle signifikantna. Skratka, pustila je samo še subjektivno pot in odtot ravno ta teza Baconova, ki sem jo prej navedla, da imamo lahko sam še ta poskus delati veliko umetnost. Zdaj, ta formulacija mogoče zveni tako, kot ironična karakterizacija, ne vem, sodobnih umetnikov, ampak zdi se mi, da je prej neka koncizna formulacija njihove zagate. Skratka, seveda, nedvomno za osmere obstajajo umetniki, včasih zelo modni, ki se radi naslajajo v tem, da pač bodo samo svobodno ustvarjali veliko umetnost, ampak mislim, da je veliko bolj verodostojno reči, da so vsi zanimivi moderni umetniki to svobodo izkušali natanko kot neko zagato, kot nekaj, kar ni enostavno samo neka odrešitev. Ok, zdaj, znano je Baconovo konec koncev zelo odklonilno stališče do abstraktne umetnosti. Manj znan, zdaj skozi to bomo zdaj probali vstopati malo bolj direktno in globje v Bacona, mogoče manj znan ali pa tudi manj poudarjen, pa je spet nek strogo dialektični, recimo celo hegelovski način, kako formulirati ta stališče do abstraktne umetnosti. Recimo en citat. Pravi, eden od razlogov, zakaj ne maram abstraktnega slikarstva oziroma zakaj me ne zanima, je, da je slikarstvo neka dvojnost. Abstraktno slikarstvo pa je čisto estetska zadeva. Zmeraj ostane na eni ravni. Zanima ga le lepota njegovih vzorcev in oblik. Vemo, da pri večini ljudi, posebej umetnikov, obstajajo velika področja nediscipliniranih emocij, in mislim, da abstraktni umetniki verjamejo, da svojimi potezami na platnu ujamejo vse te vrste emocij. Toda zdi se mi, da so ujete v tej obliki prešipke, da bi nam posredovale karkoli. Mislim, da je velika umetnost globoko urejena. Konec citata. Zdaj, kaj ta dvojnost, ki po Baconu opredeljuje slikarstvo takšno, kot ga zanima in poskrbi za recimo to napetost, ki ga naredi močnega, captivating, zanimivega. Zdaj, stari slikari so dejansko imeli v tem pogledu srečo. To, če sledimo, zdaj parafraziramo malo Bacona. Rojeni so bili v nek svet, kjer se je od njih pričakovalo, da bodo beležili realnost. In kot pravi dejansko sam Bacon, tako so mislili, da beležijo, seveda pa so storili še nekaj mnogo več od tega. Ustvarjali so vsaj nekateri med njimi izjemne umetnine. Vendar ta neizogibnost, nujnost beleženja je bila za tradicionalne slikarje ključnega pomena. Njihova umetniška svoboda
In to, kar so proizvedeli povrh beleženja, je bilo ravno neločljivo od tega, da so verjeli, da morajo beležiti, ilustrirati v tem smislu stvari. Lahko bi rekli tudi tako, za nazaj je seveda zelo jasno, da v klasični umetnosti nikoli ni šlo enostavno za beleženje in ilustriranje, temveč tudi za nekaj drugega, predvsem za nekaj drugega. Toda recimo, da določena napačna predstava ali pa vsaj določena predstava v tem je bila pa na nek način notranji in ključni element same te druge stvari, ki so jo proizvedeli slikarje. Dejstvo, da niso vedeli, recimo, kaj delajo, je bilo tudi ključno pred tem, da so to vendarle naredili. Stvari niso več take. Med drugim mehanični načini in metode beleženja, spet začenjajo se fotografijo, so pravi Bacon prevzeli ilustrativno plat, za katero so slikarji v preteklosti verjeli, da jo morajo opraviti. In tukaj dejansko si Bacon privoši še neko tako prozepopejo, spekulira o tem, kako so zdaj razmišljali abstraktni slikarji, ko so to spoznali, da je pač ta pot tukaj se ustavila. Pravi, rekli so si tako, zakaj ne bi zgolj sledili poljubnim vzgibom, to proceed in free fancy way, zavrgli vsako ilustriranje in vse oblike beleženja ter podajali le učinke, oblike in barve. Ok, zdaj mislim, da je jasno, da ta način ubeseditve miselnega toka abstraktnih slikarjev je pač jasno predvsem v službi Baconovega lastnega argumenta, ki tej, recimo, kot jo vidi, igri neke svobode poljubnih vzgibov, postavi nasproti neko globjo nujnost, neko globjo napetost, ki izhaja na nek način iz samega objekta in ki se ne bi v tem koraku izgubila. Zdaj, seveda je Baconu tudi jasno, da te recimo, globje nujnosti oziroma te napetosti, te dvojnosti ni mogoče znova doseči enostavno tako, da se vrnemo nazaj, da se skratka vedemo, kot da se ni nič zgodilo, da ignoriramo, ne vem, zgodovinski prelom modernizma v vseh njegovih vidikih, vključno pač s tehnološkim. Zdaj, ni je mogoče doseči te napetosti tako, da se enostavno rečemo, ok, pa dejmo še malo beležiti, ne, dajmo še malo beležiti stvari, pa morda se bo spet znova pojavil nekaj več, nekaj drugega. No, jasno, da je ta kalkulacija, da je ta pozicija na nek način nemogoča. Je potem, kaj je potem? Kako spet vendarle, kje se ta napetost, ta dvojnost lahko pojavi? Zdaj, Baconov odgovor, ki se seveda v njegovi umetnosti pojavi mnogo pred tem, preden je to uspel na tako eleganten način formulirati v teh intervjujih. Baconov odgovor je bil v tem, da je enostavno, bi rekla, premaknil fokus beleženja, tega recording. Ne, da bi kakorkoli upustil njegov imperativ. V tem je dejansko precej edinstven. Torej, imperativ beleženja se je premaknil, je pa ostal. Beleženje ni več nekaj, kar se od umetnikov pričakuje in za kar mislijo, da morajo početi, tudi če dejansko še storijo nekaj mnogo več. Pač pa je nekaj, kar res morajo storiti, lahko bi formulirali tako. Zdaj, ne samo, da misliš, da moraš, ampak dejansko moraš. In Baconova beseda za ta nov, drugačen tip nujnosti je dejansko obsession. Obsedenost. Da se tako rekoč zatakneš v nečem v življenju, v realnosti, kar absolutno hočeš zabeležiti in moraš pa seveda najti način, kako to storiti. Še en citat iz Bacona. Abstraktno slikarstvo konec koncev ne deluje, ker se zdi, da če smo v življenju obsedeni z nečim, kar hočemo zabeležiti, to ustvarja mnogo večjo napetost in vznemirjanje, kot pa če si enostavno rečeš, da boš postopal sledeč svobodnim vzgibom in beležil oblike in barve. Ok, to je v bistvu, kar sem rekla, še zgoščeno rečeno. In ključna beseda tukaj seveda je ta obsedenost, ta obsession, obsedenost z nečim, kar hočem zabeležiti in ne zdaj samo beleženje v prvi vrsti. Zataknemo se pri nečem, kar hočemo zabeležiti. Neka stvar, nek aspekt, neke stvari nas še posebej zaznamuje
in zdaj želimo narediti, da se prav to nekaj pojavi. To je na nek način imperativ, gon, ki je pri slikanju vodil Bacona, pač eksplicitno po njegovih besedah, pa mislim, da tudi iz slik to nekako izhaja. Torej, v sami skrajni točki subjektivnosti, kar obsedenost nedvomno je, zataknjenost pri nečem, lahko vznikne neka nova in presenetljiva razsežnost objekta, za katero bi ravno rekla, da je ključna poteza Baconovega objektivnega humorja, če malo sledim temu izrazu. Zabeležiti hočem neko podobo. I want to record an image. To je neka besedna zveza, ki se vztrajno ponavlja v intervjujih. Skratka to. I want to record an image. Ampak kaj je zdaj ta podoba? Kakšen je status te podobe oziroma te pojavnosti, tega videza, appearance, ki je tudi zelo močen pojem tukaj in ga večkrat tako imenuje Bacon. Seveda se ta podoba ne nahaja enostavno, pač tam nekje zunaj in čaka, da pridemo in jo ustrezno zabeležimo. Bi rekla tako, reči ali pa denimo ljudje, se seveda vse skozi pojavljamo, smo videti in zabeležimo lahko, kakšni smo videti, kakšni so ljudje videti meni, kako se pojavljajo, ampak kako pa pravzaprav zabeležiti, kakšni so videti v resnici. Mislim, da je nek fantom tega starega vprašanja, ki se tukaj vendarle v neki moderni obliki spet pojavi. Zdaj, ta posebna podoba ni naravni videz, lahko bi rekli, oziroma Bacon izrecno reče, da je narejeni, ustvarjeni videz, made appearance, določena umetelnost, določena zvijača, artifice, še ena beseda, ki se skozi pojavlja, ki nekako podaja nekaj v realnosti, česar ni mogoče videti neposredno, kar pa kljub temu lahko takoj prepoznamo kot prav to realnost in rečemo, to je to. Oziroma recimo v primeru portreta, to je ona, to je on. To je nekako tudi poanta, ki jo večkrat bodo izkratka. Kljub temu, da ni enostavno neka odslikava, pa je vendarle ta učinek prisoten. Skratka, upravka imamo tukaj z nekim razcepom med dvema vrstama podob, bi lahko rekli, podobo kot podobnostjo, v tem najbolj banalnem pomenu besede, ilustracijo, in pa podobo, ki me recimo preganja kot nekaj specifičnega v ne vem, pojavnosti določene osebe, določene situacije, kakorkoli. In prav to želim zabeležiti. Zato, ker na ta način bo podoba recimo neke osebe posredovana, pravi Bacon, bolj jasno, bolj natančno, bolj silovito. Gre za nekaj, kar bomo sposobni takoj prepoznati, a kar hkrati še čaka, da se pojavi v pravem pomenu besede. Lahko bi tudi rekel, da je to nekakšna ghost image. In dejansko beseda ghost, duh, se mi zdi, da je v tem kontekstu precej na mestu, namreč v intervjujih, se vztrajno pojavlja, res tako, po mojem nastopi vsaj, ne vem, 30-krat, nek izraz, ki je globoko povezan z tistim znamenitim Hamletovim stavkom, izrečenim v zvezi z mišnico, torej s to igro v igri, torej napravo, ravno to artifice, to napravo, ki naj bi omogočala, da se v realnost upiše, da se v njej pojavi to, kar je Hamlet v duh povedal pač privatno na skrivaj brez prič. Ne? In ta stavek, ki ga izreče Hamlet, se glasi: "The play is the thing wherein I'll catch the conscience of the king." Torej, igra je past, v katero ujamem kralja in njegovo vest. In dejansko se Bacon znova in znova zateka prav k tej besedni podobi, pravi svojim načinom slikanja, poskuša nastaviti past, v katero se bo ujelo tem, realno neke situacije, živo neke situacije, neke osebe, kakorkoli. Dva kratka pa zelo učinkovita citata. Pravi, dejansko gre v mojem primeru za to, kako nastaviti past, v katero bi se lahko dejstvo ujelo na svoji najbolj živi točki. Oziroma, mislim, da je razlika glede na neposredno snemanje, beleženje s kamero
v tem, razlika slikarstva, v tem, da moraš kot umetnik na nek način nastaviti past, v katero upaš, da se bo to živo dejstvo tudi ujelo živo. Okay, to vprašanje pasti, kot boste videli, se še naprej upleta v druge stvari, je neposredno povezano vsaj z dvema vprašanjima. Z vprašanjem, da kako zabeležiti podobo z drugimi sredstvi, kot ilustracijo in posnemanjem, tukaj bo past igrala pomembno vlogo, bomo videli kasneje, pa tudi z nekim malo splošnejšim izpraševanjem samega statusa pojava ali pa videza danes, oziroma pač takrat, ko o tem razmišlja Bacon. Statusa videza pojava, te appearance, kot reče. Tako še enkrat, gre za delanje, ustvarjanje videza. Ne v smislu pretvarjanja, kot rečemo, da pretvarja se dela, da je tako, ampak delanja kot dejansko materialnega dela, kot prakse, kot rokodelstva, če želite. Pač to je treba, izdelati ga je treba. Dva, spet zelo, oziroma en zelo kratek citat, en stavek, dva, se mi zdi izjemno lucidno, tako globoko filozofski stavek, pravi Bacon. Skrivnost slikarstva danes je, kako je mogoče narediti videz pojav. How can appearance be made? Mogoče ga je ilustrirati, pravi, mogoče ga je fotografirati, tudi kako je mogoče narediti to stvar tako, da ujameš skrivnost pojava videza v skrivnosti ustvarjanja. To catch, spet catch, trap, catch the mystery of appearance within the mystery of making. Skratka, za neko, dejansko gre za neko zelo globoko, če rečemo tako preizpraševanje, novega statusa, ontološkega statusa videza pojava kot takega. Skratka, gre za ustvarjanje videza z drugimi sredstvi, kot z ilustriranjem, kar spet po Baconu vključuje pravi celotno izpraševanje tega, kaj sploh je videz, kaj sploh je pojav. Daj, tukaj, če se spet malo dotaknem Hegla, je dejansko ta dimenzija čistega videza, pardon, bomo šli Heglo malo kasneje, prej bi sam še tole rekla, ker imam že to možnost. Skratka, zdi se mi, da ta dimenzija čistega videza, da je recimo zelo na delu, da je zelo očitna, v tem smislu ravno narejenega videza, na tistih slikah, kjer jo Bacon recimo proizvede natanko pred nekega presenetljivega, tako reči bi rekla, oči bijočega manjka odsotnosti globine ali česarkoli, kar bi bilo za figuro ali v figuri v neki notranjosti. In pač kot pač en primer tega sem vzela ta triptih iz leta 72, recimo, to levo krilo zlasti, skratka se mi zdi, da ta pojav, ki na nek način lebdi v praznem, pa hkrati ima polno ontološko konsistenco, da je kar nekaj Baconovih slik, tukaj je pač en primer, kjer nas to na nek način zelo direktno zadane, kot je pač to zmeri želel. Skratka, in tukaj v vsem tem govoru in pač tudi slikanju tega vprašanja videza pojava, kot tistega, za kar pravzaprav gre v slikarstvu, dejansko je tukaj Hegel neverjetno, pač ima neverjetno podobno tezo, tako za njega je to bistvo slikarstva. Shine, shinen, erscheinung. Videz, kazanje, pojavljanje. V angleščino, se pravi v Baconov jezik, to ponavadi prevajajo natanko kot pure appearance. Torej, stran za stranjo Hegel v estetiki ponavlja, da je bistvo slikarstva ustvarjanje čistega videza. Torej, videza kot takega. Ne videza te ali one reči, ampak dejansko tega pure appearance. En čist kratek citat iz Hegla. Slikarstvo mora iti do skrajne točke čistega videza, to je do točke, kjer vsebina ni pomembna in kjer je glavna umetniška stvaritev videza. Skratka, dobesedno imate to, pač made, how can appearance be made? Zdaj pri Heglu ta šajn je natanko, torej ta narejeni videz, spet ne v smislu narejenosti, iz umetničenosti, ampak izdelan videz ali pojav, recimo se pravim, ta beseda je malo pomena,
ki ga pa imenuje tudi oživljeni videz. Ker je spet dejansko zelo zanimiv pojem, skratka v slikarstvu. Če pride do tega čistega videza, je ta videz na nek način oživljeni videz. In Hegel izrecno poudari, da pri tem ne gre recimo za skladnost slike z njenim objektom. Pravi, saj se resnična vsebina in tisto umetniško v dojemanju in izvedbi nahajata v ujemanju predstavljene stvari, se pravi slike, z njo samo, kajti ta realnost je oživljena. Skratka, tukaj se nekaj zgodi. Kar zadeva Bacona, on po svoji strani rad govori o podobi, ki živi svoje življenje. Lives on its own, has its own life in tako naprej. Ker bi rekla, da je nekak njegova različica tega oživljenega videza pojava, ki se neposredno povezuje spet z umetnostjo objektivnega humorja. Skratka, ključna ideja tukaj, no, da nadaljujemo linijo, je, da gre v osnovi za ujemanje, ali pa tudi ne, če pač do tega ne pride, če se ponesreč, ujemanje upodobljenega objekta z njim samim, ne pa z nekim zunanjim objektom. Pa vendarle tukaj ni neposrednosti, je ujemanje z njim samim. Nekaj se zgodi, da se lahko nekaj, rečemo, da se nekaj ujema z samim seboj. In mislim, da nas prav ta ideja, ki se na hiter pojavi tudi pri Heglu že, pripelje zelo daleč v razumevanju tega, kako Bacon dela, kako misli umetnost. Pri umetnosti ne gre za to, kako slikarje enostavno aficirajo različni objekti, kako jih vidi. Prav tako ne gre za to, da ustvari videz teh resničnih objektov, temveč za to, da naredi, da se pojavi, pokaže način, natanko, kako se ti objekti nanašajo sami nase. Znam, da je to neko izjemno močno gonilo prisotno v samem Baconu. In v natančno tem smislu je pojav, je videz oživljen, ima svoje življenje. In moj predlog bi bil, da bi prav v tem smislu razumeli Baconovo afiniteto do serije. Torej do slik, serije slik, kot veste, je pač ogromno slik, ki so triptihi v osnovi in ki imajo naslove tipa tri študije za to, tri študije za ono in tako naprej, ali pa triptih in tako naprej. Skratka, ta serialnost, ki je prisotna pri Baconu in za katero izrecno poudari, da nima nobene veze z pripovedovanjem zgodbe. Skratka, te triptihi, te trojnosti niso tam zato, da bi pač jih pogledali eno za drugo ali pa da bi nam povedali neko zgodbo, imajo neko drugo teksturo, nek drug namen. Jaz ko bi rekla, da ti slike, ti videzi, ti pojavi se nanašajo dejansko drug na drugega, natanko kot isto temo, drug na druga, ne da bi pripovedovali zgodbo, in da je tripartitna, pač večpartitna struktura dejansko eden izmed načinov, kako razumeti to, da se slikarski objekti nanašajo sami nase in kako v tem gibanju, natanko v tem gibanju, ujamejo v past, prenesejo recimo gledalcu neko realno, ki ga želijo zabeležiti. In tukaj imam tri študije za portret Henriette Moraes iz leta 1963. Se mi zdi, pač samo glejte malo to, sem že povedala, kar sem želela. Pa recimo ta, ki ima tudi še to lepo ghost dimenzijo zraven, se mi zdi tri študije za autoportret. To je ta je pa malo kasnejšega datuma, ja, zelo poznega pravzaprav, 1979. Skratka, in kot veste, je to vrstnih trojnosti pri Baconu ogromno. In se mi zdi, no, da je en način, kako to razumeti, je dejansko ta recimo osamosvojitev podobe in to notranje življenje podobe, ki ni enostavno zgodba, ni pripoved v tem smislu, ampak je dejansko oživljeni videz, če ne tako rečem, na neki drugi tenzija med tem in kot rečeno, past, kar se lahko skozi to zgodi, pač
je mogoče tudi v, tem, v ta kontekst umestiti. Ok, naj ne glede na to, če se s tem strinjate ali ne, to, kar sem pač na ravni recimo nekih razmislekov prej predlagala, nam, mislim, da pomaga izmeriti tudi ne le bližino, ampak tudi razdaljo med konc koncov, med Hegelom in Baconom. Znači, obstaja nekaj takega kot ja, zgodovinska dogodkovnost, v kateri seveda Hegel ni mogel imeti pojma in bi bilo zelo ne hegelovsko konc koncov trditi kaj drugega, ki vločuje ter potisne, spet, kot sem rekla prej, nekak hegelovsko zgradbo prek njenega lastnega roba. Baconova umetnost in njegov razmislek v njej nas prisilijo, se mi zdi, razlikovati med dvojem, kar pogosto povezujemo, ali pa se nam zdi, da gre za eno in isto stvar. Namreč na eni strani vprašanje tega, če mu reče, podobnost, prepoznanje, spominjanje na ta recalling, priklicevanje, beleženje in, na drugi, in drugo vprašanje ilustriranja, se pravi tega ali ilustrativna ali ne ilustrativna forma. In kot smo videli, prvo, torej ta imperativ beleženja, recalling, spominjanja na podobnosti konc koncev na neki ravni bizarni, ostaja za Bacona povsem veljavno, celo imperativno. Torej, na tem skos ostraja, to znači, slikar na platnu ne, ne bi razkazoval svojih občutij, ampak pred gledalca postavi nekakšen, ne gre za to, da bi pred gledalca postavil nekakšno juho občutij, v kateri v katero zdaj ta lahko vstopi in se jim pusti zapeljati, to ni njegova pot. Ne? On ima to drugo, čisto, čisto formo, čisti artifis, ki odklene, čim bolj, ki odklene vsa mogoče občutja, vse mogoče senzacije. Ampak tisto, kar pa je tam, pa ne bi bilo, ne, ne bi bilo tako. In mogoče še en, se mi zdi, v današnjem kontekstu tudi še sodobnejše umetnosti, kot je bila Baconova, predvsem provokativen, stavek, oziroma odstavek, no, reče recimo spet, bog pomagi, proti abstraktnemu slikarstvu, mislim, da je možno, da gledalec dejansko v abstraktno sliko vstopi še bolj, ker seveda David Silvester ga lovi na to. David Silvester je bil pač izjemno znan filmski pač umetnostnik, zgodovinar, kritik in tako naprej in je med drugim zelo cenil tudi abstraktno slikarstvo, tukaj pa pač Bacon ustraja na svojem, da pač, in mu pač reče, da konc koncev še kako lahko vstopaš v abstraktno sliko, da potegne noter in tako naprej, je lahko močna. In na to potem Bacon odgovori, mislim, da je možno, da gledalec v abstraktno sliko vstopi še bolj kot v njegove. Toda seveda lahko vsakdo lažje vstopi v to, čim mu rečemo nedisciplinirana emocija, saj konec koncev, kaj pa je gledalcu ljubše od katastrofalne ljubezenske zgodbe ali bolezni. V te stvari lahko vstopi in čuti, da pri tem sodeluje in nekaj počne v zvezi s tem. Toda to seveda nima nobenega upravka s tem, za kar gre pri umetnosti. Govorite o vstopu gledalca v izvedbo, performance, in mislim, da morda lahko bolje vstopajo v abstraktno umetnost, kajti ponujeno jim je nekaj šibkega, s čimer se jim ni treba boriti. Konc citata. Torej, na nek način ideja, da umetnik tukaj ni zato, da bo olajšal gledalcu vstop v umetnino, ampak je zato, da ga pripravi, spravi v nek boj, v nek preizkus, v neko stvar, ki nikakor ni nujno lahka na prvo žogo, kar je lahko stvar tudi konc koncev nekega odpora in da šele na ta, da na ta način sploh se pač lahko nekaj zgodi, je spet dejansko stalnica, ki jo na različne načine ponavlja. Ok, skratka, slika zanj pravi ta artifis, je umetnija, spretnost zvijača, globoko disciplinirana forma, ki pa seveda deluje na občutja, ne pa enostavno z občuti. Je forma, ki odklene, kot pravi, različne plasti občuti. Medtem, ko je zanj ga pač abstraktni ekspresionizem nekakšen tekoči subjektivni komentar, pač bolj razkazovanje tega pač naših občutij. Pustimo zdaj. Skratka, sam se vidi, kot da je na lovu za neko formo, za figuro, ki bi lahko pri gledalcu hkrati odklenila več plasti občutna in to na paradoksen, nov drugačen način. Hkrati meri na neke vrste prepoznanje, na to, da slika doseže učinek jadne, kak način, to je to. Ampak to prepoznanje ne sloni na ilustraciji, kot recimo nekemu točkovnemu ustrezanju,
zgodi se lahko nam ob podobi, ki izgleda zelo popačeno. Pravi, recimo, stvar želim popačiti daleč onstran videza, a je v tem popačenju privesti nazaj k zabeleženju prav tega videza. Zdaj, da je spet nekaj, recimo, tudi Hegelovsko gibanje. Zdaj, mislim, da prvo, kar ob tem popačenju ne smemo storiti, je, da bi ga vzeli samo to popačenje kot ilustracijo. Da bi zdaj tukaj zapadali v to ilustrativno formo, kot recimo metaforo, ne vem, izkrivljenega sveta, v katerem živimo, na primer. In to se je dejansko zgodilo, ko je po koncu vojne Bacon razstavil tole sliko, Three Studies for Figures at the Base of a Crucifixion, leta 1944, narejeno, se je zgodilo prav to. Bila je, pač slika je bila skoraj instantno velik uspeh, z njo je pravzaprav bil katapultiran v to pač resno obravnavo. Interpretacija je šla pa pogosto v tem smislu, da je pač popačenost teh podob nekako odraz grozot vojne. In Bacon je se močno nasprotoval temu branju in mislim, da upravičeno. Zakaj? Mislim, da je zelo dobro razumel, da če se je tukaj res nekaj zgodilo, gre za nekaj globljega od psihologije. Da se je, nekako bi rekel, lahko svet se je zamajal v samih temeljnih in vprašanje zdaj ne more biti, kaj si ob tem mislimo in občutimo, temveč prej, kako to vpliva na sam način, na sam proces našega mišljenja, čustvovanja, percepcije v njihovi lastni ontološki konstituciji. Skratka, ne zdaj, kako zdaj, pač meni, to se mi zdi grozno, to pa lepo, ampak kako se mi sploh še lahko kaj zdi. Kako je sam moment prikazovanja tukaj lahko v temelju modificiran. Kako sploh prepoznamo stvari, kako jih sploh lahko prepoznamo, kako jih beležimo, kako se jih spominjamo. Skratka, kako v tem močnem smislu, ne kot kakšne, ampak kot zadeva sam modus njihove konstitucije. Skratka, ne kaj se v tem spominjanju prikazuje, ampak kako sploh deluje. Torej, nekaj se je premaknilo v tem samem modusu, v katerem se, če zdaj malo recimo Hegelovsko rečemo, svet, duh, življenje prikazuje samemu sebi, kako se lahko prikazuje samemu sebi oziroma kako se sploh lahko prikazuje, kako se sploh lahko pojavlja. Nekaj se je premaknilo v razmerju sveta do njega samega in recimo slikar kot na nek način del tega procesa nanašanja sveta nase se tudi spremeni način, kako dela umetnost. In pri tem tudi ne gre enostavno za izbiro mračnejših objektov in motivov, recimo kot so, ne vem, pri Baconu jih je tudi cela vrsta, križanje, ne vem, meso, krik in tako naprej. Imamo tudi objekte same, recimo, ki kažejo to, ampak mislim, da ne gre v prvi vrsti za to, kot za spet način, kako se te isti objekti zdaj nanašajo sami nase, to gibanje smo že prej upeljali, kako se nanašajo sami nase, kako stopajo v razmerju s seboj, kako se ujemajo s seboj zgolj prek neke ostre, radikalne prekinitve vsake neposrednosti v tem odnosu. In to bom v bistvu probala zdaj malo bolj pojasniti, izpeljati, ponoriti. Zdaj, že na prvi ravni bi rekla, da se to kot nek uvid ali pa že nek, kot nek čist tehnični postopek že nahaja v jedru tega znanega Baconovega ustrajanja, namreč da portrete, ko je delal portrete oseb, ki jih je sicer poznal, ni maral, da mu ljudje direktno pozirajo v ateljeju, ampak jih je delal na podlagi fotografij teh oseb, ki, kot rečeno, jih je sicer poznal, ni bile samo fotografije, ampak pač je delo, večji del, proces dela je bil pač tako, da je imel pred sabo fotografije, ne pa žive modele. In to argumentira rekoč, pravi, da lahko realno prepoznanje, to ta recalling, calling back, prinese le umetnija. Artifice, se pravi podoba, ki ravno nima neke neposredne organske povezave, recimo, z modelom. Medtem, ko pravi, če imaš pred seboj realni model, to v mojem primeru inhibira umetelnost, narejenost, artificiality, ki lahko prikliče, recalls, to stvar. Paradoks je v tem, da ko si v odnosu živo besedo,
ta vrsta živosti, neposrednosti na nek način prepreči, inhibira, prepreči tisto narejenost, ki ti ravno omogoči, da lahko v sliko upelješ nekaj živega. Nekaj živega na nek drug način. Ampak da ta neposredno na živost je tukaj. In se mi zdi, da recimo to način, kako to formulira, je zelo zgovoren sam po sebi. Kako je ta, to, kar sem prej imenovala, neka ostra prekinitev vsake neposrednosti v samem nanašanju objekta nase, kako je upisano recimo v nekem smislu tudi v samo tehniko. Seveda ne izključno je kdaj slikal tudi žive portret, mislim osebe, ampak že ta refleksija, no, in način, kako jo formulira, kako ta živost inhibira umetelnost, ki v bistvu lahko zares recalls tisto pravo živo stvar, se mi zdi sama dosti zgovorna. Zdaj, seveda, to Baconovo odklonilno stališče do ilustriranja je tako zelo del nekega splošnega, prevladujočega načina, kako moderna umetnost misli sebe, da se mi zdi, da včasih s tem tvegamo izgubiti spred oči natanko specifiko Bacona, namreč to, da je pri njemu to stališče proti ilustraciji, hkrati povezano z dozdevno nasprotnim imperativom tega priklicevanja, recalling, spominjanja, prepoznanja, beleženja, temo sopadanja, ujemanja, naslikanjega objekta z njim samim in tako naprej. Skratka, temu imperativu se nikoli ne bo odrekel, ker je prav on tisti, ki generira to napetost, s katero smo začeli. To je tisto, kar dela konc koncev umetnost močno, kar jo dela zanimivo. Še en kratek citat. Mislim, da je velika umetnost globoko urejena. Tudi če v tej umetnosti lahko obstajajo reči, ki so izjemno nagonske, naključne, še vedno mislim, da izhajajo iz želje, da bi dejstvo uredili in vrnili v živčni sistem na silovitejši način. Skratka, da je ta formulacija pač prisotna. Okay. Razlikovanje med ilustrativno in neilustrativno formo ob ohranjanju imperativa oziroma pač preseganje na neilustrativno formo, ob vsem ohranjanju imperativa vendarle beleženja, je povezan tudi s tem, kar navezuje proba doseč Bacon tako, da govori o tem, kako moraš priti do logičnega rezultata na nelogični način. Tako obstaja nek logični rezultat, recimo, ki je tam v tem prepoznanju, način, kako do njega pridemo, pa mora biti nelogičen. Želi narediti portret neke osebe, toda ne tako, da bi enostavno preslikal njene poteze, mora narediti portret, vendar mora to storiti, kot on pravi, na nelogičen način, ne da bi obstajala ta neposredna kontinuiteta med to osebo in njeno pojavo videzom podobo. In seveda zdaj veliko vprašanje postane, kako. In spet en stavek, ki ga rad ponavlja Bacon, je, mislim, da je obrat neke teze Davida Bovija, če se ne motim, pravi, vem, kaj hočem storiti, to da ne vem, kako naj to proizvedem. Skratka, I know what I want to do, but I don't know how to bring it about. To ni neko priznanje nevednosti, to pač je opis tega, kar ga žene. Se pravi, natanko to proba zvedati, to proba pogruntati, to je pač to je tisto, za kar sploh gre v celem, recimo, stvarjalnem procesu, kot se temu reče. Zato celotni delovni proces se vrti okrog tega in, če zdaj upeljem še eno slovito besedo, ki jo rad uporablja, ta slovita chance, naključje, sreča, stopa v razpravo natanko na tem mestu, v tej točki. Zdaj boste videli, da se nam bodo počasi začele stvari gostiti in sestavljati. Včasih, ko vrže barvo, to je rad počel, da je enostavno vrgo barvo v platno, se pojavi naključna poteza, ki prav natanko zabeleži ali mu pa pokaže vsaj način, mu da idejo, kako zabeležiti tisto, kar hoče zabeležiti, ne da bi izhajal iz ilustrativne opisne aktivnosti. In to konc koncev tudi izjemno ceni in pripozna že pri Rembrandtu. Pač pri njemu, če pogledamo od blizu tiste avtoportrete, pravi, so dejansko sestavljali, je portret sestavljen iz teh accidental marks, mislim, narejen je na nek način, ki ni enostavno ilustrativen. Skratka, kot veste, eden od njegovih, poleg Velázqueza, velikih
vzor, mislim, pač, ki jih je zelo cenil, no, Rembrandt. Tako, pojavi se recimo neki, ko vržeš barvo, kar je oko, neko oko, ki je natanko oko, kot ga hočeš, kot ga, kot ta tvoja ghost image, ki te preganja. In na ta način, in ko se to zgodi, je učinek prav neke, je to učinek neke neizogibnosti, ne pa enostavno neke poljubnosti. To bom tudi, to razliko bom tudi še malo poudarila. Skratka, pravi, da je apsolutno še en tak citat, kritičen do tega, če pravi srednjeevropski način slikanja. Prav, želim, da slike izpadejo tako, kot da je na teh potezah nekaj neizogibnega. Sovražim površni, slopi, ohlapni, nenatančni, srednjeevropski način slikanja. To je eden od razlogov, zakaj ne maram zares abstraktnega ekspresionizma, čisto neodvisno od tega, da je abstraktno, enostavno ne maram njegove površnosti, slopina se, skratka, to je nekaj, kar ni dovolj, kar zgleda preveč poljubno, no, tako. Z drugimi besedami, idealna situacija, zdaj pri Baconu, zdaj, če vzamemo nek ideal, ki bom pol razložila, v kakšnem smislu je razumeti to kot ideal, obsedeni ste z nečim, kar bi radi zabeležili, ne, slikate in mečete barvo, ne delate sredstvi ilustriranja, delate na povsem nelogičen način. To, da ko vam uspe, je stvar popolnoma realna, pravi, in v primeru portreta prepoznavna kot ta oseba. To bi pač bilo, tako bi mogla stvar laufati. In tako ne bi laufala približno v slikah, ki jih je v hranu. Edina pot do logičnega rezultata je nelogična. V nasprotnem primeru se sama logika, kot recimo ravno to nanašanje objekta samega nase, izgubi v prevodu, izgubi v ilustraciji, v kopiranju, izgubi ravno svojo strogost in postane nekaj bolj anekdotičnega. Dej, kaj se pravzaprav tukaj dogaja? Zakaj to ustrajanje na podobnosti, prepoznavnosti, do katere pa ne privede napor ustvariti podobnost, temveč ja, ta nelogičen, naključen niz potez. Kaj konc koncev pridobimo s tem, da se zadeve ne lotimo logično? Ne, obstajata dva odgovora oziroma dva koraka v odgovoru pri Baconu, seveda prvič rezultat podoba je v tem primeru, da je postopek nelogičen, konc pa logičen je v tem primeru pravi neprimerno močnejša, na zadane pač nekam na veliko bolj krut in direkten način kot sicer in pravi, in to je tudi mogoče videti na sliki, to, in to pač to, ta razlika obstaja. In drugič, na nek star ilustrativni način tega enostavno ni več mogoče početi. Ne le zato, ker so pač, ne vem, fotografija in podrobne stvari to pot umetnosti zaprli, temveč zato, ker na nek način nelogično postopanje nekaj registrira. Registrira še nekaj več, registrira nekaj samo prekinitev, samo zev, ki je ravno bistvena za to novo logiko pojavljanja, za novo logiko videza kot tako. Tisto zev, o kateri sem govorila že prej, tisto prekinitev neposrednosti v tem nanašanju objekta nase. Skratka, tukaj vstopi zdaj v tem kontekstu ta ideja, ki je Baconu tako pomembna, torej ideja naključja, naključnih potez accidental marks in tega, če mu reče vodeno naključje, torej guided chance. Vi želim zelo urejeno podobo, a želim, da je rezultat naključja. Tako je spet, I want a very ordered image, but I want it to come about by chance. Skratka, idealno spet bi bilo, pravi Bacon, če bi lahko pograbil pest barve, jo vrgal v platno in tam bi se pojavil portret. To bi bilo pač to. Skratka, spet vidite, zakaj gre tukaj spet, v bistvu ideja, ko reče, da bi, če bi to naredili, imamo spet upravka z idejo neke radikalne diskontinuitete. Prerezanje vsakih veziv organskih ali že tudi kakšnih drugih v samem jedru objekta, v sami njegovi ontološki konstituciji kot pojava, kot videza. Ampak zdaj, ko reče, da je bilo to idealno, mislim, da nima v mislih nekega recimo nedosegljivega ideala, ki se pa mu je treba počas približevati,
ampak prej nekaj tazga kot svojo različico, recimo konca umetnosti. Skratka, to bi bila konc koncev ultimativna slika. Slika, ki bi končala vso slikanje, ki bi naredila konec natanko slikanju kot umetnosti, kot delu. Ker umetnost kot praksa po Baconu ni nič drugega kot prav to delo, ta strast, to posvečanje, ta dedication, ki pripelje do tega rezultata v končni instanci. Delo, ki privede do tega sovpadanja objektja s samim seboj in samega osrčja te prekinitve, te diskontinuitete. In prav kot oblika te diskontinuitete. Ne? Zatka, če to delo ne bi bilo več potrebno, če bi lahko vrgli barvo in tam bi se pojavil portret, potem pač umetnost umetnosti ne bi več bilo, ne bi bila več potrebna, ne bi bilo to delo umetnosti tam. Zdaj, ampak seveda ta čens, to naključje je zelo specifično pri Baconu, tako kot še marsikaj. Čens zares postane čens, to srečno naključje v angleščini ima ta beseda več pomenov, priložnost tudi, prvič, če ga opazimo in zgrabimo. Zgrabimo v smislu, ja, pograbimo. Se pravi, takrat, ko smo sposobni, recimo v neki nenavadni reči, ki se je pravkar pojavila pred nami, prepoznati neko konc koncu presenetljivo ujemanje s tem, kar smo, kar hočemo zabeležiti, pa nismo vedeli kako. Evo, tukaj zdaj se odprla neka pot. Zdaj imamo način ali pa vsaj neko indikacijo načina. In delo v umetnosti v pravem pomenu besede začne seveda šele, ko se zgodi nekaj takega. In povezano je tudi to besedno zvezo uporablja Bacon z uporabo kritične presoje, tam, kjer nenadoma ugledaš neko odprtje. Skratka, prej delaš, poskušaš nekaj tako, ampak potem se zgodi neko odprtje, potem se pa začne nek proces dela, ki je še kako, pač, še marsikaj sledi od tam naprej. Ker mislim zdaj na tej točki, da je jasno iz vsega, kar sem zdaj povedala, da pri tem ne gre za metanje barve na platno v upanju na neko, recimo, estetsko zanimive rezultate, če tako rečem. Izrecno tudi reče Bacon, da noče, da bi njegove slike zgledale kakor nametana barva. Torej, ne gre za, absolutno ne gre za slavljenje naključja v tem, na to, da bi probil razstaviti naključje kot tako, ki je privedlo do te slike ali kaj podobnega, ali pa spontanost, nezavedno in karkoli. Gre za izjemno disciplinirano selekcijo, ki gradi zgolj s tistimi rečmi, s tistimi naključji, ki mu omogočajo zabeležiti podobo, ki jo pač hoče zabeležiti. Torej ne gre za ohranjanje ali pa razkazovanje naključnega kot takega, ampak za to, da ga na nek način uporabimo, izkoristimo, postavimo v službo določene nujnosti, pa če hočete določene politike slikarstva. V službo določene konc koncev obsedenosti s tem, kar pa želimo zabeležiti, kar želimo narediti, da se pojavi na tej drugi strani. To je tisto, kar Bacon imenuje chance oziroma guided chance, ne, tako protislovno zveniči izraz. Veste tudi najbrž, da je bil veliki gambler Bacon, skratka v svojem življenju je veliko to vrstne igre na srečo tudi stavil in če, ko je spoh neke točke naprej imel že tog denarja, da je verjetno ga težko zgambljal, ampak do neke točke prej pa vse, kar je prodal za službo, je pa šel, živel v Maroku razkošno in gambljal par tednov ali mesecev in potem začel znova. Skratka, ta čens je na nek način upisana bila tudi bolj anekdotično se ali pa manj anekdotično v njegov življenjski stil, če lahko rečemo. Skratka, čens ima veliko opraviti s srečo, z nečem, kar se zgodi in kar dobesedno stopi v sliko, enters the picture, kot reče angleščina, kar je zelo primeren izraz v tem pomenu, to, da prav tako ima veliko pravka z možnostjo prepoznati, kaj se je skozi zgodilo, da se je zgodilo, z možnostjo hoteti, da se to zgodi tudi za nazaj konc koncev in z možnostjo odmisliti, odvreči to na neki dost kruti ravni vse ostalo. To ne bi vsaj počel Bacon, namreč zavrgu in uničil ogromno dobrih slik, ki pa niso bile recimo to. Sem mu izdel, da je šel že predaleč, da je že predobra, da je že, skratka, zavrgu ne bi uničil, ne bi ogromno število slik, če ni to mit. Je pa nekako logično izhaja recimo iz tega.
Torej, imamo upravka z nekim prepoznavanjem pravega naključja, uporabo tega naključja, discipliniranim delom s pomočjo tega naključja narediti to, kar pač hočeš. In se mi zdi, da bi morda težko najdel boljši način, kako razumeti tisto Heglovo sugestijo, ki sem jo v zvezi z objektivnim humorjem navedla na začetku, namreč, ko pravi, da objektivni humor naredi, da se iz čistega naključja pojavi nekaj substancialnega. Da dejansko se tukaj, da to dvoje ni več v upreki, ampak da dejansko prav to čisto naključje se pač postavi v to produkcijo, recimo, neke nove, drugačne substance. Nujnosti tudi. Ok, mečeš barvo in če se nekaj zgodi s svojim delom, se svojim delom nekako prebiješ nazaj k videzu, k pojavu, ki ga želiš narediti, k tej podobi, ki jo želiš zabeležiti. Zdaj, ta korak iz sebe, pač vržem ven, čisto povnanjenje, če hočete, in vrnitev nazaj k podobi je seveda spet globoko heglovska poteza, a hkrati se mi zdi radikalizirana z tem elementom čiste diskontinuitete, na katerem tako zmočno ustraja Bacon. Kratka, pri Heglu, tako se vsaj zdi, zlasti, če sledimo recimo bolj kritičnim prikazom, se pač duh povnani, odtuji, izgubi v drugem, na to pa se, kot da logično nujno, vendarle vrne k sebi iz samega tega izkustva izgubljenosti. Kaj se zdaj spremeni, je to, da ne obstaja več nobena nujnost ali pa logika, po kateri se to zgodi, nobenega jamstva ni, da bi se duh spet našel. Lahko enostavno ostane zunaj sebe, v neskončnost blodi v tej duholiki ghost-like image. Samo zgodi se lahko, da se spet najde. Gre natanko za vprašanje srečnega naključja, za to chance. In pa seveda umetnosti, ki je vodeno naključje in ki lahko to proizvede. In izpelje tudi, ne samo proizvede. In morda bi lahko rekla tako, da recimo za razliko od abstraktnega ekspresionizma, kot ga vidi Bacon, ki se zadovolji z beleženjem recimo teh ekstatičnih oblik duha, z njegovim padcem iz samega sebe in blodanjem v tej podobi kot ghost, ga želi Bacon na nek način privesti nazaj k samemu sebi, želi, da bi našel neko figuro, z njo pa seveda tudi na nek način sebstvo, k kateremu naj bi se vrnil. Ne, da to sebstvo obstaja že prej, ampak ravno v tistem trenutku se je sploh ustvarjeno. In se mi zdi, da ste že zelo blizu konca, da ko govori, kot smo prej videli o tem videzu, pojavu, o tem, da je skrivnost slikarstva danes, kako je mogoče narediti videz pojav, da na nek način govori natanko o figuri, o tej svoji znameniti Baconovski figuri. Mislim, da dejansko ni prav nič samoumevnega, kaj šele lahkega danes narediti, predlagati figuro. Lahko bi rekla, svet nima figure, podobe v teh Heglovem pomenu gestalt. In seveda, ne vem, breštevilne podobe ljudi, objektov, pokrajin, v katere smo potopljeni prek vizualnih medijev, niso figure v tem pomenu, ne prikličajo ničesar realnega oziroma zelo redko. In v tem smislu se mi tudi zdi, da figuracija v tem klasičnem, tudi slikarskem smislu pomenu besede, ni neki eksplozijo česar bi morali šele povzročiti, ker je že eksplodirala. Pač delali smo to branje Bacona, da pač preko same figure eksplodira samo figuro. In če ni tukaj problem malo drugačen, da je v tem smislu figura že eksplodirala in da napor gre tukaj prej v nasprotni smeri, v neki smeri naloge, kako narediti, seveda ne najdem, ampak kako dejansko narediti, spet made, ustvariti figuro, kako privesti do neke dejanske figure. In da je to tista zanimiva napetost, o kateri govori Bacon in ki na nek način goni njegovo delo. In recimo, če iz te perspektive pogledamo, je dejansko markantno, kako zlasti v zgodnem njegovem delu, kako je osupljivo, kako figure dobesedno, lahko bi skoraj rekli, si prizadevajo pojaviti se, formirati se iz neke recimo goste mreže abstraktnih vzorcev. Če vzamemo, klele imam tri primere, Study for Portrait iz leta 1949,
Pa naslednji dve, ki sta pač izjemno slavni, no, ki jih sigurno dobro poznate, Stadia Arthur Velázquez iz leta 50. Pa še meni na podobno temo iz leta 53. Skratka, na nek način je prav ta, ko bi rekla, kontrapunkt figure in tega, te mreže, kot sem rekla, abstraktnih vzorcev, iz katere se nekako formira figura, je impozantna. No, in seveda je podobnih slik na ta način narejenih s tem, s to teksturo še seveda veliko. No. Torej, tako bi rekla, obstaja neka temeljna diskontinuiteta, recimo, da je to neka zelo temeljna postavka Bacona, a hkrati obstaja napetost, objekt ne razpade enostavno ven, ne pade enostavno ven. Lahko bi tudi tako rekla, da gre ravno za upis diskontinuitete, ne pa enostavno za eksplozijo vsake kontinuitete, ker v bistvu te dve stvari nista isto. Diskontinuiteta je tu prav v tej napetosti in zaradi nje. Pojavi se mogoče toliko bolj silovito, ker pride do vrnitve. Ker pride do nekega priklica, do nekega recalling vendarle, do neke stvaritve prepoznavnega videza. Skratka, diskontinuiteta obstaja, ker se nekaj vrne na svoje mesto. Realno upamo. In mogoče jo je vzret natanko v tistem trenutku, ko se nekaj vrne na svoje mesto. Takrat, če se v bistvu polni meri zavemo te diskontinuitete in te sreče, konc koncov, ki je v tem, da se je vrnilo. Boljše kot tedaj morda, ko enostavno nekaj blodi na okoli. Torej, prepoznanje samo, ta recalling, je presenečenje. Presenečenje je v tem, da sploh nekaj prepoznamo. Natanko v tistem smislu, kot Bacon reče, to je iz intervjujev, vsakič sem presenečen, ko se zjutraj zbudim. Torej, tudi v največji samoumevnosti je ta diskontinuiteta. Ta je skratka tudi to, in ne vem, jaz imam še nek drug primer, ki ga rada ponavljam iz Freudove knjige V vicu, kjer podaja nek primer, ko nekdo reče, o, pa kako je ta svet lepo narejen, da bodo mačke lukne v koži ravno tam, kjer imajo oči. Seveda popolnoma absurdno, ampak krati ideja je natanko ta, da v bistvu moramo biti presenečeni, da se nekaj samoumevnega na tej ravni sploh še dogaja. In zdaj čist za konc, tudi malo zelo, mogoče preveč, pa vendarle ne bomo še na tej ravni objektivno humorni, grem do konca nek primer iz popolnoma drugega filma, tudi iz filma, ki pa mogoče ima nek odmev s tem, kar sem povedala v Baconu. Namreč prizor iz filmov bratov Marx, A Night at the Opera, kjer se mi zdi, ki na nek način kar najlepše podaja recimo ves objektivni humor te situacije, ki sem jo opisovala. Gre za nek prizor, kjer Groucho Marx, nekateri to že poznate iz mojih knjig, vsaj v eni sem to že porabila, Groucho Marx nekaj časa sedi pač pri neki drugi ženski kot tisti Miss Claypool, s katero v osnovi sedi, in ona ga pač čakala, ta čas, ki je sedel pri tej drugi osebi, in potem, ko se vrne k njej nazaj, se razvije nasleden kratek dialog, torej Groucho pravi, a tista ženska, a veste, zakaj sem sedel pri njej? Gospa Claypool, ne, Groucho, ker me je spominjala na vas. Mr. Claypool, kaj res? Lihtvo, seveda. To je tudi razlog, zakaj sedim tu z vami, ker me vi spominjate na vas. Vaše oči, vaš vrat, vaše ustnice, vse na vas me spominja, na vas, razen vi. Kako bi to pojasnili? Evo, mislim, da je to na nek način tudi to, kar so hotela povedati v zvezi z Baconom. Okay. Hvala. Konec koncev Bacon ni ravno do danes. Ne? Je v bistvu ja. Lahko tudi močne odmeve v slovenski umetnosti, recimo Pregled, ne? Bi takoj prišel na misel pri podobnem iskanju tega, kako na ključe spet povrniti nazaj, pa vendarle ne biti ilustracijo, narediti ilustracijo.
Zakaj ravno ta tema, ta trenutek, recimo, ali pa je to že nekaj, kar ste dalj časa o tem razmišljali, ta povezava med Heglom in Becknom, ja. No, recimo? Zdaj, tukaj bom mogoče malo razočarala v tem smislu, da tukaj pa res gre za neko precejšno naključje, v tem smislu, da sem pač bila povabljena, da napišem nek tekst o Francisu Baconu, pač naročilo, če netko rečem, naročena umetnost. In sem pač se začela malo, sicer seveda sem rekla, ja, med drugim tudi zato, ker me je od nekdaj zanimal, to nisem se nikoli več kot toliko direktno ukvarjala, sem pa pač potem se malo bolj začela, no, in ob tej priložnosti sem dejansko in skozi pač slike itak, no, in skozi intervjuje pač prišla do teh tem, zakaj pa ravno Bacon oziroma, in ko greš to enkrat brat, potem so te teme tam. Zdaj lahko tudi, da so kakšne druge, pa v tem smislu ima vaše vprašanje smislu, da sem pač ven iz tega potegnila določene motive, ki so morda danes, ne vem, to recimo konkretno, to vprašanje na ključa, ki pravite, in tega, kako narediti, tega, zame ima to tudi nek odmev, ki absolutno ni neposreden, prevedljiv v neko kakršnokoli dnevno politiko, ampak vendarle ima nek odmev tudi na tem, kako danes razmišljamo o politiki, da v bistvu kot da ni možno, da bi vnaprej pripravili nek emancipatorni projekt, pa bi ga pa izvedli. Recimo, da bi lahko, kot da čakamo neko naključje, Da se bo nekaj zgodilo, tudi ne vemo, tudi stvari se dejansko dogajajo, zelo nepredvidljivo in naključno sem in tja, in da je potem, ker mislim, da je tudi že pred časom enkrat, da je imel že Žižek to formulacijo podobno, kot Baconu v tem smislu, da je vsa umetnost v tem pač seveda to videti in pa potem the day after, pač kaj iz tega naredimo, kaj je tisto delo, ki lahko na podlagi nečesa, česar nekega dejstva, nekaj, nekega naključja, za katerega danes niti ne vemo, da obstajajo, da obstaja, oziroma ki spremeni neko konfiguracijo na način, ko pač ne bo več čist taka, kot je danes, ko ne moramo izpeljati tega projekta neposredno iz sedanjosti, lahko pa, ko se nekaj zgodi, vidimo, da se je pač zgodila neka priložnost, da se je to odprtje, kot tudi pravi Bacon, pojavilo in da se velja potruditi, delati in probati iz tega nekaj narediti. Zagrabati na ključe in potem ga prisiliti, pa pač upremiti za vso, recimo, primerno infrastrukturo. Tako da na neki ravni je to, da sem se ravno Bacona lotila, bilo povezano z nekim zelo niti ne naključnim, še bolj kontingentnim ali pa, ne vem, celo arbitrarnim povodom. Po drugi strani pa, seveda, ko se neke stvari lotaš, se mi zdi zmeraj pridejo ven ali pa vidiš tiste stvari, ki te itak na nek drug način zanimajo, preganjajo, kakorkoli temu rečemo, o katerih razmišljaš. Tako da bi se verjetno dal pod kakšni drugi poti pride do tega, nisem pa tako, skratka, sem že začela zelo konkretnim objektom. Nisem iskala teme, pa potem probala ni prišel Bacon not kot ilustracija te teme, ampak sem dejansko izhajala čist neposredno iz Bacona in teh tekstov, no, ki so se mi pa dejansko zdijo tudi filozofsko izjemno zanimivi tudi danes. Mogoče ravno trenutek jih še enkrat prebrati. Me zanima, kako bi postavila vprašanje konca umetnosti, recimo, kot si ga razvila danes, ali pa v dialogi z Baconom, ali pa tudi mogoče v zvezi s Heglom, in vprašanje konca sveta, apokalipse, se pravi nekega konca, ki odmeva mogoče v eni malo bolj radikalni sferi v družbenem, ne, kot recimo vprašanje konca umetnosti, ki mogoče ni toliko zastrašujoče, ali pa tako končno. Ne. Mogoče še kakor se spomnim v tem tekstu konec, ne, kjer si govorila o razmerju med koncem in ponavljanjem, oziroma tem, da se konec v neskončnost odlaga, ne, se pravi, da nikoli ni konca, oziroma da skozi, da konec ves čas ostaja kot možnost, ne, ne pa kot neka sedanja dejanskost in se v bistvu ujamemo v to neskončno odlaganje konca in v bistvu ne znamo, no tudi navežeš na Jakoba Rudo, pa na Jakoba Rudo, na Franka Rudo, pardon, pa na njegovo tezo, da se v bistvu
če svoboda obstaja kot možnost, da se v bistvu svobode, da v bistvu se tega nikoli, da se nikoli zares ne osvobodimo, ne? Da moramo v bistvu se delati, kada je že katastrofa se je že zgodila, kada je v bistvu vsega že konci in v bistvu iz tega izhajati. Ne? In to takrat se to predstavlja kot nek predlog, medtem ko v tem članku Apocalypse is still disappointing si v bistvu to razvila kot neko, meni se zdi izjemno zanimivo izhodišče za mišljenje sedanjosti in v bistvu mišljenje konca se tako je danes toliko prisotno. Ne? Mišljenje te apokalipse danes, no? Tudi razmerju do 60-ih recimo. Ne? Tako da se mi zdel super, če bi lahko to temporalnost malo razložila mogoče. No? Hvala za vprašanje, ki gre dejansko je veliko. No? Mislim, da je to tako rekoč, če ste v diapazon knjige pokrila, pa ki še ni niti napisano v tej obliki. Tako da, tako bom rekla. Zdaj, tisto, kar sem, v bistvu, česar sem izhajala v tistem repetitions tekstu, sta bile predvsem prav ta notranji problem povezave med ponavljanjem in koncem. Tam mi ni šlo toliko zdaj konec kot tak, ker se mi je zdel pač, da obstajata dejansko ta dva modusa, kjer je konec pa ponavljanje neposredno povezan. To, torej, na eni strani to, klasični primer česa je, da rečemo, ne vem, bom nehal kaditi, ampak kar lahko kadarkoli neham, pač se to odlaga, pa ta sama možnost nehati je pač odlaganje konca, je sam način, da pač ponavljamo to, kar ne bi kao končali. Sama možnost, da lahko končamo, tako je, ker vemo, lahko končam, kadar hočem, ampak zakaj bi pa lih danes, no, recimo, da je ta to. En modus, drugi je pa ta, kar je tudi preko romana navizuje, mi pa to, da v bistvu konec kot ponavljanje samega konca, kjer je pa tista paradigma ultima cigareta, da je skratka, če se nadaljujemo ta primer, vsaka cigareta, ki jo pokadim, rečem, taj pa zadnja, ne? Taj pa, to je pa zdaj konec. In potem v bistvu konec sam ponavljam v neskončnost. Skratka, tam je šlo za neko zelo specifično vprašanje še, ki je ja, specifično v tem smislu, da je kako sta ponavljanje in konec, pa tudi ne rečem, da to izčrpa to povezavo povezani. Zdaj, tukaj konkretno v tem tekstu je stvar spet malo drugačna, ker kot ste tudi videli, no, je v bistvu to vprašanje konca zelo ostane kot neko izhodišče ali pa nek okvir, ki ni sploh neposredno naslovljen, zaradi tega, ker se mi je zdel, da je dejansko, če je neka zagata, če ne tako rečem, ki jo na svoj način formulirata tako Hegel kot Bacon, je pa pol seveda za Bacona glavno vprašanje ravno kako Kaj se tukaj ne konča, oziroma kaj, v bistvu, ob vsem tem strinjanju, konc koncev, čist dobesednem, s tem, kar pravi Hegel, kak umetnost, pač se Hegel ne misli, da ne bo več umetnosti, da empirično več se ne bo dogajala umetnost, samo pač njegova ideja je to, da je pač na nek način tam je še duh, da duh se zdaj nekak v druge forme, v drugih formah najde neko moč, ali pa seveda na čelu za filozofijo in tako naprej, da je pač tist, da je nek trenutek v tukaj v manku, hkrati pa sam ni čist prepričan, oziroma je obstaja ta to rahlo zanihanje, no, tem zlasti s tem objektivnim humorjem. In tukaj se mi zdi, da je Bacon zanimiv, ker je hkrati tudi sam zelo radikalno misel to zagato, tudi misel to, kaj hkrati pa vendarle neko poda in v besedah in v slikah neko drugo mišljenje, ki ni neposredno povezano, ki ni mišljenje konca, ki ni neposredno povezano s koncem, je pa še kako izhaja recimo iz neke te tovrstne konfiguracije, no, ki jo pač Hegel imenuje kot končno česa, kaj se zdaj tam dogaja. Tako da zato niti ni, mislim, da tega teksta niti ne, zato je tudi naslov po koncu umetnosti, Bacon seveda po koncu umetnosti še kako je umetnost. Tako da je temporalnost tukaj se mi zdi, da ni, je seveda nek drug tip temporalnosti, čeprav sem jaz danes bolj ustrajala na tem, ko bi rekla, topološkem modelu, no, reza, diskontinuitete in pa seveda neke vrnitve, ki je lahko temporalno zelo nedoločena. Zdaj, če se pač, ko se pač nekaj zgodi, slučajno se lahko zgodi čez 100 let ali pa čez 3. Mislim, skratka je, zdaj, nisem pa specifično problema temporalnosti v tem naključju in v tem in tudi v bistvu Bacon ga ne, pač ustvarjajo konc koncev veliko slik, kar pomeni, da
ki je ta temporalnost bila relativno akcelerirana, ne, recimo, da se je veliko stvari zgodilo v relativno kratkem času. Zdaj, kar zadeva apokalipso, je pa spet neka malo drugačna, pač, ja, bil pa spet poskus misliti to, ali pa pribiti malo to fascinacijo s katastrofo, no, in s tem, da pač in probati pokazati, kako da katastrofa se itak že dogaja, no, ampak da tudi, ko se dogaja, je še vedno čas in prostor, da iz nje same probamo se pač prebiti drugam, no, da medtem, ko ta fascinacija s katastrofo, ki šele prihaja in se moramo samo na hitro poskrbeti zase ali pa ne vem, karkoli že narediti, je pač ravno tisto, kar blokira možnost, da bi se ravno neko to vrstno naključje, o katerem sem danes govorila, sploh pojavilo, da bi sploh videli neko odprte, da bi sploh delali v neki drugi smeri. Ne? Da je potem itak se nič ne splača, ali je pa pač treba, skratka, je nek specifičen način, ki se mi zdi, da ga je Blanchot pač tem samim to, s tem naslovom teksta Apocalypse is disappointing, tekst napisan tam leta 64, izjemno dober zajel. No, skratka, apokalipsa, največja možna stvar je konc koncev razočaranje, ker kaj je zdaj ta ves svet, ki bo šel v noč v tej apokalipsi, pač njegova teza je enostavno to, da ta ves svet, ki bo šel v noč, postane ves šele v perspektivi tega, da bo ves izgubljen. Vse, kot ves, kot celota, kot skupnost, sploh ne obstaja. Skratka, šele v izgubi bo, izguba, perspektiva izgube nam sploh omogoča, da v njem govorimo kot v svetu, v celoti, in potem pač ima to, ta poudarek, da dejmo, kaj, namesto da se bojimo, kaj se bo zgodilo, kaj če bi najprej zgradili ta svet, ki ga bomo izgubili v apokalipsi, kot v nekem meaningful smislu. No? Tako da so neke podobne stvari in pač odmevi, no? Je pa, se mi zdi, vsakeč mičkan drugačen vstop. No? Tako da ni tako ta knjiga pisana kot neko linearno z razliko seks knjige, če tako rečem, ki je dejansko en argument, ko rekoče, je, grem res skozi različne vstope v to, v to ta konec, če bo toliko ustal naslov. Jaz bi bila zelo hvaležna, če bi lahko to naključje, o katerem si govorila in ga razvijala na teh podobah, čisto ikonografsko razložila. Recimo, zdaj imamo od zadaj to podobo, mogoče bilo lažje, če bi se vrnila pred zadnjemu triptihu, no, ali pa tudi pri tej sliki. Ne, lahko to imam, to možno. No, se, tole? Recimo, a to, govorimo o naključju. Ja, ta se mi zdi, da je bolj lažji primer. Ja. Kje je zdaj ta, kje pri deskripciji ikonografsko čist, kje vidiš ta moment naključja? In ali je res lahko sploh naključje glede na figuraliko, ki jo imamo pri sebi, pred seboj? Čisto pisati. Ja, jaz mislim, tukaj zdaj lahko, to niti ni toliko stvar mene, tukaj je dejansko treba malo zahtevati to, da malo bejknu na besedo tukaj, verjamemo. Skrat, kako opisuje način, kako dela, tudi konc konca do neke mere je to celo dokumentiran, je pač dejstvo, da je poskušal svašta, da je res metal stvari. Mislim, če ste kdaj slika, videli, klele nimam slik njegovega ateljeja, je to fascinanten pogled. Mislim, takega kaosa, kot je tam noter, si sploh ne predstavljaš, da lahko kdo dela v tistem, skratka, je marsikaj delal, potem pa seveda, vse to, kar sem skozi ustvarjala, to pri njemu, to dobesedno reče, jaz nočem, da zgleda moja slika kot naključje. Jaz hočem, da zgleda kot nekaj, kar je neizogibno, kar je lahko samo tako, kar je nujno. Ampak način, kako do tega pride, pa ni tako, da bi recimo neki ilustriral, deformiral, poskušal pač tako predstaviti, ampak dejansko pač ja, se igra, poskuša neke stvari, hkrati pa ga recimo, se pravi, tukaj pač samo sledim temu, kar sam pravi, vodi preganja nekaj, kar pač hoče zabeležiti, kar hoče, da se tukaj pojavi in ko se neki, to je dejansko, to je zdaj težko rečem, ker jaz nisem slikala te slike, ampak lahko se zgodi, to so mogoče še kakšni drugi primeri, lahko vzamete, da so ta usta postale, nastale iz česa čist drugega kot slike ust. Jaz se pravim, meni se zdi najbolj zanimivo ravno to, da tudi to je na nek način zelo hegelovski moment, čeprav na neki drugi ravni, da je to ravno neko naključje, ki deluje kot neizogibno. To je dejansko zanimivo, kar sam Bacon ponavlja. To da ne zgleda tukaj prav nič naključno, to bi on imel ob vsem poudarjenju naključja kot pač
prav imaš, natanko, to je pravi kompliment. Ne? To, se, mislim, učinek pač ne bi bil ta in to je tisto, če njemu bi, se, bi pač rekel, torej mi je uspelo, ne vem, domnevam recimo. Ampak ni pa, po drugi strani pa vendarle je nek moment, ki je tudi drugačen, no? Pač on tudi s temi pojmi to opisuje, ki mislim, da imajo nek smisel, tako konceptualno, kot tudi verjetno slikarsko, kakšen drug pa pač kaj bi to drugače opisal, ampak na nek način je ta to naključje pri njemu ima prav ta pomenost, zato je tudi ta guided chance, ne? Da to lahko eni tudi tako pravijo, da je to nesmisel, čim ga usmerjaš, ni več naključje. Ne? Mislim, seveda, da igra na tem robu, on ne bo rekel naključje, pa ga pokažem. Pač, nekaj se zgodi, pa to uporabim oziroma vodim v nekem smislu, ki je postane zanimivo za neko podobo. Skratka, je nek specifičen pomen naključja, ja, ki ravno ni naključje kot nasprotje, mislim, kot arbitrarno, kot nasprotje, ne vem, nujnosti neke logike, ampak na nek paradoksalen način uspe to dvoje povezati. To je pač, tako vsaj tudi jaz razumem to tekst konc koncev, kar piše. Razmišljam o tej povezavi, ko se je ravno z umetnostno-zgodovinskega stališča začelo. Jaz tudi mislim, pač, da gre tle pač pri tem naključju to, ne, v samem vzniku podobe, ne na ikonografski ravni, da bi bilo potem. Sveda, ne, da ikonografsko gotov ni naključje, ampak ta moment vznika podobe, neko, ampak ravno tukaj se mi pa zdi potem zanimivo, zdaj, ko kom formuliral vprašanje, ampak recimo ta podoba, ko Bacon, ne vem, reče, idealno bi bilo, vržeš pest barve in bi bil portret, ne, se pokaže, v bistvu je, se pravzaprav, če čisto umetnostno zgodovinsko gledamo, se na ene zelo stare, recimo, načine figuracije, glih recimo v tem novem veku, v renesansi, ne, to je znamenit, ne vem, način ravno, kako priti do podobe, da vem, Leonardo po eni strani, kako gledati tiste zidove, v katere so, ne vem, pluvali bolniki in potem ti vidiš te pokrajine, pa ti vržeš gobo. Skratka, to so v bistvu principi, ki se v bistvu ravno, ne vem, v renesansi se Leonardo konkretno o tem piše, po drugi strani potem, ne vem, nadrealisti spet v enem čist drugem smislu spet uporabijo, pa tudi imajo pač pojem objektivnega naključja, pa me mogoče ravno potem zanima, ker tukaj postavljate zelo konkretno to temporalnost po koncu umetnosti v zvezi s Heglom, čist kako bi razmejili potem glede na konkretno, singularno to Baconovo rabo naključja, ta vznik podobe, pa recimo, ne vem, te prakse, ki so ves čas tukaj in ki se tudi seveda Bacon se zelo na to slikarsko tradicijo ves čas navezuje, logično. Se pravi, mislim, da zdaj nek dosti enostaven odgovor bi bil tudi nekaj, kar sem že spotoma formulirala, namreč nikakor ne gre, tudi pri Baconu tukaj ne gre za to, da misel, da je zdaj on prvi, ki na ta način slika, seveda, tako kot je pač je od tistih primerov, ki sem že prej omenila, do se strinjam, renesančnega slikarstva v tem smislu, je, ampak to, kar se njemu zdi, da je razlika, je to, da je tam vendarle obstajala, vsaj pač tako on to vidi, neka prepletenost, to je bilo v neki vendarle neposredni službi, zabeležiti, to ni bilo nič sramotnega, kot je to pač recimo, da malo bolj postalo z modernizmom, pač zabeležiti neko recimo realnost, ki se pač takrat, nek, pa tudi realnost, v smislu to je lahko neka, ne vem, biblični motiv, ni nujno realnost v smislu pač neke zunanjega sveta. Ampak skratka, da je ta, da je bilo to dvoje nekako bliže skupi, no? da ni nastopal tako, kot on to vidi zdaj, kot dejansko neko, da drži skupi dejansko te dve, mislim, skrajnosti, ta dva načina, pa jih noče čist spustiti. Skratka to, da na eni strani lahko do podobe, ki ima
neko popolno, tudi recimo ilustrativno vrednost, vendar le prideš tako, da postopaš nelogično v tem smislu, da ne poskušaš ilustrirati določenih podob, ampak izkoristaš neke stvari, ki že so, ali so tam na steni, ali ki se zgodijo, pa vendar le delaš v osnovi pač z nekim tem imperativom in to, kar vidi sebe kot v neki zrcalni situaciji, da pač na nek način ta del, čisto enostavno, ta del, kjer to poskušaš ujeti v neko ilustracijo, ne deluje več in da moraš, da je ta napor gre v drugo smer, da gre pač kako iz teh naključek v takih, brez, z nekim zavestnim odrekanjem, ker vem, da recimo, to vse skozi ponavlja, se jaz tudi probam to razumeti, ponavlja recimo, kako mu nekim uspe in potem vidi, da mu je uspelo in potem to uporabi in potem mu uspe preveč. Rata slika v bistvu na nek način preveč ali pa preveč in jo zavrže. Recimo nekaj, ker zdaj jaz si ne vem, zdaj to nimam niti primerjave, oziroma, a bi to nek recimo klasični umetnik na ta, tradicionalni na ta način, spelo skratka, kje je ta meja, ki ni gre za to, da je pač slabo, ampak da preveč vstopi ta drug modus delanja, da postane preveč prepoznavno oziroma, da stvar odvede potem v neko smer, kjer se ta resta diskontinuiteta, ki jo vendarle dejansko mislim, da proba na vsak način zabeležati, zgubi. Mogoče bom tako rekla, no, da ta imperativ zabeleženja diskontinuitete kot take je tisto, kar Brekna morda loči od slikarjev in načina dela, kjer se je seveda ta diskontinuiteta beležila, ni bila pa tisto osnovni imperativ, pač to se more pojaviti na sliki. Na nek način, če objekt ne proizvede še tega reza v razmerju tudi do samega sebe, potem na nek način slika ni čisto uspela. Ne vem, če je to preveč abstraktno zdaj. Sem pa tukaj, to pa res povem, brez vsake lažne skromnosti, popolnoma, mislim, jaz sem pač zelo filozof in samo zelo pozdravljam, če ima kdorkoli, recimo, ki se z umestno zgodovino ali pa slikarstvom bolj resno ukvarja, tukaj mogoče boljši odgovor na to vprašanje. No. Se mi pa zdi, da tako kot formulira Bacon je to, da more zabeležati še nekaj več. No. Ne samo, mislim, da s tem, ko to naredi, da sam ta akt more biti na nek drug način viden, ki ravno ni, da ga vidiš kot naključek, kot arbitrarnost, ampak da more neko to pač specifično moč doseč, s katero deluje na gledalca danes, oziroma da sploh lahko deluje na gledalca danes tako, kot so recimo včasih te umetnine delovale na gledalce. Zdaj, seveda je pa vprašanje, a je to sploh možno. Agambenova razlaga konca umetnosti je ravno to, da to ni več možno in da v bistvu to, da so včasih, ne vem, da je Platon izganjal pesnike iz države, da so jih tam sežigali, da to je dokazval, da je umetnost dejansko imela v družbi neko moč, v smislu, da se jo je pač tako zelo resno imali, da so pač ljudje bili, danes pač umetnik lahko konc koncev naredi, karkoli pa ne bo za to izgnan iz države, no, sem pa kje se še tudi to zgodi, ampak ali pa še kaj hujšega, skratka, da je nek način, kako je umetnost, kot tudi to Hegel misel, kako je umetnost bila del življenja, da je recimo lahko Platon verjel, da tekmuje direktno z idejo, ne, da je pač neko zgolj posnemanje ideje, da so lahko recimo neke specifični performansi, oziroma neke specifičen način delovanja umetnosti tako zelo, ne vem, škodljivo ali karkoli, to so mokre sanje dan danes umetnikov, ne, da bi lahko do te mere sprovocirali, mislim, seveda, da gre za to kritično sprovocirali, da bi se družba premaknila, pa rekla, hoho, to pa, ne, kot da to zdaj ni več čisto zares možno, ne. Malo odbluzim, ampak hočem reči, da je tukaj ta moment, no, ki je tudi povezan s koncem umetnosti, kako tudi narediti neko ultimativno sliko, ki bo končala umetnost kot tako, to se mi zdi, da končni stanci ni toliko, če se vrnem s prejšnjo vprašanje, ni toliko, niti ne toliko Baconova obsesija, kakor je tukaj dejansko odkrit umetnost ravno kot to, kar reče tam na začetku, ta umestni prostor, ki ni niti great art, čeprav seveda je, no, to, kar počne, niti ni enostavno v tem smislu beleženje in da more upisati, da sam ta moment tega, kar on misel, kar moderna umetnost misel, da se je vendarle zgodilo,
da se nekje upiši, da se vidi v sami umetnosti. No. Da je to nek dodaten imperativ, ki tudi je pol dejansko viden. No. Če primerjamo te slike, seveda ni isto. Ne. Če gledamo Bacona, pa če, čeprav, in tudi če gledamo enostavno Velázqueza. Še kakšno nadaljevanje te debate? Kdo kaj? Meni se zdi, da so se stvari sicer lih dobro ogrele, ampak mislim, da moramo ampak pa že, ni že glede pozna, na čas ure, počas ja, zaključiti. Tako da, Alenka, hvala še enkrat. Hvala, ja, hvala vsem. Hvala.